Torej, Eva, ti si ena od študentk mlajše generacije. Ja, v Levanki sem 20 stara, tako da so te malo mlajše. Si pa tudi, kakor zdaj le vidimo, imaš neko poslovno žilico. Ne vem, a to sprišuje privatelj od nadaljevanki. Oboje lahko. Ja, nadaljevanki zdaj sem njih nekak firmo odprla, zelo ambiciozno, pa zelo tako brez nekega izdelanega plana, tako da bomo še videli, kaj se bo zgodil s tem. Torej, ti si drugače ekonomistka, ne? Ja. Tudi v zasebnem življenju kakšno firmo odpiraš? Pravzaprav jo imam, ampak mislim, nekakšno pol delamo organizacijo eventov pa te zadeve, pa jo postesem. Kako si pa potem zašla v filmske vode? To pa čisto slučajno. Pravzaprav prek modelinga sem potem prišla do reklam, pa od reklam potem do nekih manjših vlog in potem naprej do sem. Tako pasa pas. Kje si pa že igrala? V Svingerih, na primer, sem imela eno epizodno, potem pa večinoma v enem filmu Homo Ludens. Drugač pa načeloma najbolj reklame, pa še to potem do Twitter. Pa si kdaj slišala kakšno pripombo? Še ena manekenka, ki bi rada tudi govorila? Ne, nisem. To pa, hvala Bogu, vsi tisti, ki me poznajo, ne, oziroma so postali dosti trgovijo, da nisem samo ena manekenka, ker ki bi hotela potem postati čepevka, pa playbojeva zagica, pa ne vem, nekaj, da. To je bil zmeram bolj ne toliko kot promoviranje samega sebe, ampak bolj len pocket money zdravo. Torej, kaj pa si potem še želiš? Kaj pa vem, nič na svetu. Janoč, zdaj le hitro diplomira, to si najbolj želim, ker imam tukaj toliko dela, da se diploma sluča, zmika in to mi nič več. Kaj pa bi rada še nadaljevala v filmskem svetu? Ja, to bomo pa videli, kaj se bo zdaj odprl, nimam nobenih začrtanih planov, ne? Kaj bo življenje prinesel. Danes lele ste igrali v bistvu ti, pa Brane, pa še ena punčka. Ja, Angie. Angie. Oziroma Nuša. Torej, kaj se boš poročila? Ne, zdaj še ne vem, kaj bo naprej, pa tudi ne vem, če lahko izdam, ne, ampak po mojo se bom zdaj malo zaljubila. Kaj pa v zasebnem življenju, da te malo spoznamo? Recimo si še prosta, si zaljubljena. Jo, v zasebnem življenju pa zelo ne rada govorim, ampak se znač na zanimivega ne dogaja, tako da to ni kaj zapovedati, kaj dosti. Tako da, praktično ga nimam, ne, zasebnega življenja, ker delam tukaj še kas in sem 12 ur na dan na WC-kaju, pomnim pa domov spad pa jez, tako da. Drugač sproščaš pa se s konji, ne? Kadar imaš čas, ja, imaš zelo rada konje. Ja, mi dajo malo časa, kdaj pognem pa jahat. Tako je, tako kot moj lik pravzaprav, no to imava skupno. Zelo konja istiga jahava, tam pa tudi tukaj. So ti to ustregli po tvoji želji? Ne vem, jaz sem to omenila takrat na prvem pogovoru, pa sem mogoče potem napisala to s to idejo, ker vejo pač, da lahko jaham, ne? Ali ne vem, če bo to že prej v liku, mogoče se dodali. Nisem pa jaz izredno zahtevala, da bi rada, da moj lik jaha. Kaj pa, recimo, tlele nisi samo igralka pri strasteh, ampak kot si že prej omenila, delaš tudi marsikaj drugega. Ti je kdaj prišlo na pamet, da bi mogoče tudi kakšen scenarij napisala? Kaj pa vem, zaenkrat imam vsem tako dela, da scenarije bolj ne. Čeprav zdaj se ukvarjam s prihodnostjo mojega lika, pa pol malo težim, kaj bi lahko kaj delal, ne. Ampak nič kaj resnega. Mislim, da je s kasom pa s tem že toliko dela, da ne bo časa za scenarije pisati. Ok, hvala.